Zato, ker na javni radioteleviziji ustvarjamo pomembne vsebine, ki za komercialne medije nikoli ne bi bile zanimive. Ker nas izobražuje, zabava in si želimo, da bi nas nepristransko obveščala. Za, ker je to glas za raznolike vsebine, ki jih ustvarjajo najboljši slovenski avtorji. Za, ker javna televizija ni zgolj informativni program. Je tudi kulturni program, je izobraževalni program, je program za mladino in otroke, je verski program, je športni program, je vse to skupaj in še veliko več kot to. Za, ker je skrajni čas, da se, ko se pogovarjamo o RTV, začnemo pogovarjati o strokovnih temah in ne zgolj o dnevno-političnih. Ker hočemo, da se javni RTV povrne ugled, zaupanje in gledanost. Ker potrebujemo izvirni otroški in mladinski program, RTV Slovenija pa je edina televizija v Sloveniji, ki to producira. Ker je važno znanje in poznavanje medija. V upanju na temeljite spremembe, predvsem v igranem in dokumentarnem programu, sem za. Za, ker je arhiv RTV-ja neprecenljiva dediščina naše kulturne, filmske in družbene preteklosti. Za, ker javno financiranje in javni interes pomenita tudi zaščito pred lobističnimi in kapitalskimi posegi v programe RTV. Zato, ker je to edini način, da se zaustavi razgradnja javne radiotelevizije in s tem razgradnja vse družbe. Za, da bi RTV spet postal nacionalka, torej tista nacionalno pomembna medijska in kulturna hiša, na katero bomo ponosni, kot smo ponosni na vsako slovensko reprezentanco. Kjer je treba ponovno uveljaviti profesionalne standarde. Za, ker zakon jemlje glasove politiki in jih daje stroki. Za, ker je nacionalka edina televizija, ki nam vsem nudi vse. Za kvaliteten kulturno-umetniški program, brez možnosti cenzure strani generalnega direktorja. Ker si želim bolj strokovne in profesionalne. Želim si vrhunske RTV Slovenija. Na referendumu bom glasovala za spremembo zakona RTV Slo, ki v 17. in 17a členu obljublja depolitizacijo vodstvu vodenja RTV Slo. Zato, ker televizija Slovenija ne sme postati odlagališče kadrov SDS. Ne vem, če veste, da je nekdanji poslanec stranke SDS predsednik Komisije za informativne programe na televiziji Slovenija. Novi zakon ni rešitev, je pa prvi korak, da javna radiotelevizija postane neodvisna, visoko profesionalna medijska hiša, kakršno si ustvarjalci zaslužijo in kakršno si zaslužimo slovenski državljani. Za, tudi zato, da bi dobro premislili, kako obširen in kvaliteten program dobimo za 12,75 € na mesec.